Lep pozdrav vsem skupaj. Bomo še kakšno minutko počakali, da se vsi naberete na ogledu videa. Tako da majčkeno počakamo kakšno minuto. Še enkrat lep pozdrav. Upam, da me vsi v redu slišite. Bomo začeli čez kakšne pol minute. Vidim že prvi komentar, tako da očitno se je prenos uspešno začel. Dober dan. Torej, vidim, da se vas je že kar nekaj nabralo, pa bi mogoče kar začeli. Torej, moje ime je Peter Holozan in sem razvijalec v podjetju Amebis. Danes vam bom govoril o umetnosti postavljanja vejic. Torej, kako postavljati vejice v slovenščini. Zakaj so vejice sploh pomembne? Osnovni namen vejic je, da nam olajša branje. Vejice so se začele uporabljati šele relativno pozno, tam nekje konec srednjega veka v 15. stoletju. Na začetku so pisali povsem brez vejic, celo brez ločil, celo brez presledkov čisto na začetku, ne. In zakaj smo pravzaprav začeli uporabljati vejice? Ena od teorij je, da se je takrat začelo razvijati tiho branje, ker na začetku so vsi brali samo glasno, šele kasneje se je pojavilo tiho branje in pri tihem branju, kjer beremo predvsem vizualno, nam vejice zelo pridejo prav, ker nam pomagajo razvozlati strukturo besedila, kje so začetki stavkov in podobno. Lep pozdrav vsem skupaj, drugače, ki me pozdravljate. Ne bom uspel vsem odgovarjati, ker vas je toliko, me veseli, da vas toliko spremlja. Torej, vejice so pomembne, ker včasih tudi spremenijo pomen. Namreč za tiste stvari, za kar v govoru uporabljamo poudarke, premolke, torej stavčno intonacijo, pa jih ne moremo zapisati samo s črkami, uporabljamo vejice za to, da zapišemo te poudarke in razločimo pomen. Torej, če vzamemo prve dva primera. Siva pot vodi me. Torej, prvi je v povednem naklonu, ker nima vejice, drugi pa je v velelnem naklonu, zaradi tega in na to nam kaže ta vejica. Siva pot vodi me. To pa zaradi tega, ker če imamo velelnik, velelnik ne sme imeti ob sebi klasičnega osebka, ampak moramo to, kar bi bilo drugače osebek, ločiti od velelnika z vejico. In to je že prva lekcija današnja o vejici. Torej, pri velelniku tistega, ki ga pozivamo, naj nekaj naredi, ločimo z vejico. In zakaj je torej pomembno, da postavljamo te nesrečne vejice? To je zato, ker če boste imeli v besedilu veliko slovničnih napak, se vam bo marsikdo obesil na te slovnične napake, namesto da bi se ukvarjal vsebino. In vam čisto nič ne bo pomagalo, da ste še tako dobro vsebinsko stvari napisali, če bojo ljudje vas nehali brati že zaradi slovničnih napak in vejice so ena taka bolj moteča slovnična napaka, na katere se ljudje zelo radi obesijo, ker ni čudno, glede na to, da so vejice, torej na vejice in na veje se očitno radi obešamo. Torej, cilj današnjega predavanja je pokazati primere vejic, ki mnogim delajo težave,
predstaviti kakšne trike, kako ugotoviti, kako postavljati vejice. Poudarek bo na težjih primerih in izjemah. Torej, ko rečem težji primer, mislim predvsem na to, da imamo ljudje s tovrstnimi vejicami več težav. Ne. Kaj drugega? Trajalo bo približno 1 uro, pa vnaprej se vam bom opravičil, če bom vmes kaj kašljal, vam ni treba natikati panično mask na zvočnike, težave imam trenutno staromodno alergijo na cvetni prah, tako da tudi diham skozi usta namesto skozi nos, ampak žal napaka v planiranju. Bi moral kakšni 14 dni tole prej pripraviti. Torej, če začnemo zdaj kar s temi našimi vejicami. Torej, tak tipičen primer, pri katerem pravzaprav ljudje nimamo težav, je to, da pri naštevanju pišemo vmes vejice. Če ne bi teh vejic pisali vmes, bi dobili kakšne čudne, dvoumne stvari. Na primer, videl sem ljudi žabe in meduze. Ljudje žabe so drugače s tako starinsko ime za potapljače, ne, in tukaj vejica že razloči pomen. Pri naštevanju bi predvsem opozoril na to, da Oxford ni v Sloveniji in torej oksfordske vejice, ki se piše v angleščini pred končnim ant, v slovenščini pred končnim in seveda ne pišemo v naštevanju, enako tudi pri ali, ter oziroma. Če seveda nimamo razloga na levi za to, da vejica mora biti. Vsakeč, ko bom nekje rekel, da tam vejice ni, to velja, da vejice ni zaradi tistega, o čemer govorim. Vedno pa je možnost, da je drug razlog, zakaj je na tistem mestu vejica. Torej, govorimo, da ima vejica lahko svoj razlog na levi in na desni. In tukaj spodaj vidite tipičen primer vejice z razlogom na levi. Prišli sta Metka, ki jo poznam že dolgo, in Tina. In tukaj mora biti pred in Tina vejica zaradi tega prilastkovega odvisnika, ki je nekako vrinjen v osnovni stavek prišli sta Metka in Tina. Podobno kot naštevanje, če grem kar naprej, lahko naštevamo tudi pridevnike. In največkrat med pridevniki ne pišemo vejic, čeprav jih napišemo lahko zelo veliko, včasih pa vendarle so. In če ste kdaj imeli težave z razmislekom, kdaj pisati vejice, kdaj ne, je pravilo tako, da vejico med pridevnikoma napišemo, kadar drugi pridevnik podrobneje pojasnjuje prvega. Torej bi na nek način lahko rekli vmes in sicer njeni rjavi, temno rjavi lasje. Torej, vejica tukaj je, ker bolj podrobno pojasnimo, kakšne vrste rjave lase gre, ne za in ne dve različni lastnosti. Če pa vzamemo drugi primer, njeni dolgi rjavi lasje, pa vejice ni, ker govorimo o dveh popolnoma ločenih lastnostih. Eno je dolžina, eno je barva in zato vejice vmes ni. Vejica med pridevniki je tudi, kadar gre za naštevanje različnih vrst jedra, torej rdeča, rumena in modra barva. Tukaj je v resnici popolnoma drugačen primer. To je krajši zapis za rdeča, oprostite, rdeča barva, rumena barva in modra barva. In zaradi tega pa tukaj naštevamo pridevnike. Ni pa to kot zgoraj, da bi bila barva hkrati rdeča, rumena in modra. Ja, prezentacija bo. Bomo dali potem še prezentacijo na koncu predavanja, pa tudi posnetek bo ostal, tako da boste lahko pogledali. Odgovarjam tako, včasih vmes, pa z mečkan zakasnitvijo, zaradi tega, ker rab signal približno 20 sekund od tega trenutka, ko jaz nekaj spregovorim, da pride do vas. Zaradi tega zgleda, da zelo pozno, kdaj bom kaj reagiral. Torej, in vejici pri pridevnikih sta na obeh straneh pri desnem prilastku, torej, če so pridevniki na desni od samostalnika, ki ga določajo.
Torej, če damo primer, ta cvet lep in dehteč je prepoznala. Če je ta lep in dehteč, torej desno od cveta, mora biti vejica tako spredaj in zadaj. Če bi bilo pa to na levi, ta lep in dehteč cvet, pa vejice ne bi bilo. In pravzaprav vejice velikokrat moramo dodajati, kadar nekako spremenimo besedni red iz tistega običajnega v kakšnega bolj nenavadnega, je to zelo velikokrat znak, da bomo morali dodati kakšno vejico. Če gremo od naštevanja naprej k pristavkom. Pristavki so zavajajoče podobni naštevanju, ampak z bistveno pomensko razliko. In pomembno, da je pri pristavkih, da mora biti vejica na obeh straneh. Če pogledamo tale dva primera, prišli so Klavdij, kralj in stražarji. Ta primer pomeni, da je prišla oseba Klavdij, prišla je oseba kralj, in prišlo je neko neznano število stražarjev. Če pa dodamo tole vejico predin, pa dobimo, prišli so Klavdij, kralj in stražarji. Tukaj pa to pomeni, da je prišel Klavdij, ki je kralj, in pa nedoločeno število stražarjev. In to je tipična pomenska vejica, ki vam jo noben program ne bo mogel popraviti, ker pač program ne bo vedel, da vi pišete obnovo Hamleta, kjer je kralju ime Klavdij. V to kategorijo lahko uvrščamo tudi vejice pri datumih. Če ste se kdaj spraševali, zakaj neki morate za dnevom v tednu potem datum zapisati z vejico, je pravzaprav zaradi točno tega razloga. Pozabil sem omeniti, vse tiste vejice, ki jih posebno poudarjam, so pobarvane zeleno, upam, da se kaj vidi. Tiste, ki bodo pa pobarvane z rdečo, bodo pa napake, tistih pa ne sme biti v nadaljevanju. Torej, vejica pri 7. maja je tukaj zaradi tega, ker povemo, za kateri četrtek gre. Ura je pa potem dodaten podatek ob uri. In če bi pisalo samo predavanje bo v četrtek ob 17. uri, potem pa vejice ni potrebna. Naslednja stvar je, če je pojasnilo ime, vejice običajno ne pišemo. Največji slovenski pesnik France Prešeren se je rodil v Vrbi. Tukaj je sicer pravopisu aktualnem zdaj pravilo, da lahko vejice tudi pišemo glede na to. Ja, živa. Tako je, ja, mogoče nekateri tudi ne pišejo. Vsa ta pravila so pravzaprav, mrskakšno pravilo je tako, da ga lahko nekateri pišejo tako ali pa drugače. Včasih sta v resnici obe možnosti, tako da jaz recimo striktno pišem v takem položaju vejico za datume, v nekaterih pa tudi ne. Tako da niso to, slovnična pravila so na nek način stvar dogovora, pa tudi tukaj so včasih tako. Je ali ne, odvisno od tega, koga vprašate. Torej, no, pri teh imenih je tako, da pravilo govori o tem, da če nekaj ni očitno iz tistega prvega dela, da bi lahko tudi napisali. Aha, v redu, bomo popravili slovenskih, ja. Bi lahko torej tudi napisali te vejice, ampak najbolje je, če teh vejic pri imenu ne pišete, ker v večini primerov niso potrebne. Torej, drugi primer, če je pa najprej ime, pa potem razlaga, potem sta pa vejici obvezni. France Prešeren, največji slovenski pesnik, se je rodil v Vrbi. Pristavke se da prepoznati tudi po tem, da so pogosto na začetku še členki. Naprimer, recimo, med drugim, predvsem še posebej. Primer ločila, vejica, na primer vejice, vejica in presledki pomagajo pri branju. Zdaj seveda, če bi pa tudi presledek imeli za neko vrsto ločila,
Bi pa vejico morali prestaviti, bi pa rekli ločila vejca, naprimer vejice in presledki vejca pomagajo pri branju. To bi pa pomenilo, da so tudi presledki ločila. Kikokrdače je tisto pravilo nekako najbolj obrabljeno, bom rekel, šolsko pravilo, kako postavljati vejice. In v resnici sploh ni tako slabo. Če postavljate vejice pred kikokrdače v osnovnošolskih besedilih, boste postavili več kot polovico vejic pravilnih. Seveda, če stavki oziroma povedi postanejo bolj zapleteni, se ta delež potem zmanjša, ne? Pomembno pri teh veznikih je, da je pred njimi sicer vejica skoraj vedno, ampak so pa tudi izjeme. Izjema je predvsem to, da če je spredaj drug veznik, potem pišemo vejico le pred prvim. Miha je rekel, da če ne bo deževalo, pride jutri. Torej tukaj vejice pred če ne pišemo, ker se na nek način prestavi v to vejico pred da in pravilo pravi, da pri zaporednih veznikih potem vejice ni, na nek način se. Kristina. Ja, gre za odvisnika, torej tako je. Prvi odvisnik je, Miha je rekel, da pride jutri. Ta, če ne bo deževalo, je pa vrinjen dodaten odvisnik. Torej, Miha je rekel, da pride jutri, če ne bo deževalo, bi lahko tudi ta stavek obrnili. In tukaj je en tak vmesni nivo odvisnikov, in, ampak kot sem rekel, pri naštevanju, pri teh zaporednih veznikih, teh vmesnih vejic ne pišemo. Podobno tudi, če so. Aha, kljub temu, da se bom pa potem, bomo pa potem kasneje prišli še. Torej, enako velja, da vmesnih vejic ne pišemo, tudi če so vezniki trije zapored, ampak to, da napišete tri veznike zapored, ponavadi pomeni, da ste stvar že zelo zakomplicirali, razmislite, da bi mogoče napisali drugače, kot je ravno komentirala tudi Živa tukaj, vidim. Torej, pa še ena stvar morate paziti. Pri korpusu Šolar, to je zbirka šolskih besedil, ki so jih napisali šolarji z označenimi napakami, se vidi, da je največ odvečnih vejic pred da. To pa zaradi tega, ker šolarji avtomatsko pred vsak da napišejo vejico, ampak da je lahko tudi glagol dati. Tisti, ki imate težave s tem, kako ugotoviti, ali gre za da ali za dati, lahko ta da poskusite zamenjati z daje. Če bo to šlo, če bo stavek, torej z nedovršno obliko, če bo to šlo, če bo stavek še približno smiseln, potem gre za glagol, ne zaveznik in seveda potem ni nujno vejica, lahko pa seveda tudi je, tudi če je glagol, ampak odvisno od drugih pravil. In tudi ko je lahko, sicer običajno mečkeno starinsko, uporabimo v pomenu kot in seveda potem vejico postavljamo pred ta ko kot pred kot, kjer so pa drugačna pravila, tudi potem bo to enkrat naprej še prišlo. In pa pri klasičnih veznikih nikar ne pozabljajte na veznik saj. Veliko vidim, da ima težave s tem, da pozabi, da je tudi saj veznik. Težave so pa bolj skriti začetki in sicer razni pridevniški in samostalniški zaimki, na primer kakšen, kateri, čigav, kdo, kaj, koga, česa, torej v vseh sklonih. In vse to še s predlogi spredaj, torej miza, na katero sem položil knjigo. Pred ta, na katero, mora biti obvezno vejica. Potem vse vprašalnice, kdaj, kako, kam, kje, zakaj, koliko. Oziralni zaimki, kdor, kar. In pa potem tudi naj, ampak
Pri vseh teh besedah morate biti previdni. Pred naj je vejica vedno samo, kadar ta naj uvaja velelnik, torej indirektni govor, zapis indirektnega velelnika. Rekel je, naj pride. V takem primeru je vejica obvezna pred naj. Ampak če je pa ta naj, na primer, v pogojnem naklonu, Miha naj bi prišel jutri, pa seveda vejice ni. In pri vseh teh besedah zgoraj v velikem večini lahko nastopajo tudi kot nedoločni zaimki oziroma prislovi in potem v teh primerih pa vejice ni. Povej, kdaj prideš, vejica je, ker je tukaj kdaj vprašalnica, ali kdaj prideš, pa vejice ni, ker je tukaj pa kdaj prislov, ki nekako nekaj nedoločno pove nekdaj, nekoč, v nekem trenutku. Prideš v tem pomenu, kadar gre pa za nedoločni zaimek oziroma tovrstni prislov, pa vejic ni. Če imamo že težave z začetki, ampak največkrat to ni taka težava. To si že zapomnimo, kateri so tipični vezniki. Več napak je pa, več vejic je pa pozabljenih na koncu odvisnikov. Torej, zaradi tega, ker nas pač na koncu nič ne opozori, da bi morala biti vejica. Če prideš, vejica me pokliči. To je taka vejica, na katero se zelo rado pozabi. Zdaj, kadar imate odvisnik, vedno poglejte naprej, kje se ta odvisnik konča, da vidite, ali morate imeti vejico. En tak zelo poenostavljen recept, če imamo dva glagola, oziroma bolj natančno dve osebni glagolski obliki, potem mora biti nekje vmes vejica ali pa veznik, ki te vejice ne potrebuje, razen seveda v določenih frazah. Naprimer, hočeš, nočeš, moraš, tukaj vejice vmes ne boste postavljali. Ali pa kdo ve, koliko jih ni prišlo, torej prav veliko, v pomenu prav veliko jih ni prišlo. Ta kdo ve, lahko zapišete tudi skupaj. Je pa seveda vejica, če je to vprašanje. Kdo ve, koliko je? Koliko jih je? V takem primeru pa seveda vejica je med tukaj. No, mrsikdaj sem že videl vprašanja, ko ljudje vprašajo, a je pravilno tako pri tem vezniku oziroma dvodelnem vezniku, torej pri tako, da si vejica piše spredaj, a se vejica piše vmes in možno je oboje, ampak spremeni pomen. Če pogledam prvi primer, to delam tako, da začnem na začetku. V tem primeru povemo način, kako delam. Delam na tak način, da začnem na začetku. Drugi primer, jutri delam, tako da ne bom prišel, pa povem samo to, da jutri delam. Nič ne povem, na kakšen način delam, ampak ta, tako da ne bom prišel, je pa dodaten podatek, ki se ne nanaša na delo, ampak na vse skupaj. Podobno je še pri veznikih takoj ko, potem ko, zato ker. Vedno poglejte pomen, torej, a želite povedati način oziroma točen čas, kdaj se dogaja prvi stavek, ali je pravzaprav gre za neko dodatno informacijo, ki jemlje prvi stavek v celoti in ne načina oziroma točnega časa, kdaj se nekaj dogaja. Še eno tako vprašanje je, se kdaj kdo vpraša, kaj pa narediti še, če je s predveznikom kakšen členek, le, samo, zgolj, še, izključno, edino in podobno. Zdaj pravilo je tako, če je to na začetku povedi, členek pišemo k vezniku in vmes ne pišemo vejice, le če ne bo deževalo, pridi. Če pa to ni na začetku, pa pišemo vejico za členkom.
Pridi le, če ne bo deževalo. Še eni na vrsta veznikov, kjer običajno ni vejic, so dvodelni vezniki. Niti, niti, ali, ali, tako kot. Torej, če rečemo niti Miha, niti Janez ni prišel, tukaj vmes ne pišemo vejice. In niti ne pišemo vejice, če rečemo Jure ni niti plesal, niti pel. Lahko pa se piše pravi pravilo, če je več delov kot dva. Torej, če bi rekli niti Miha, niti Janez, niti Tone, niti Meta, niti Jure ni prišel, v takih primerih bi pa pred niti lahko pisali vejice, razen seveda pred prvim. In tudi pri naštevanju vprašanj ni vejce, to sicer ni dvodelni veznik ali, ali, ali Miha ali Janez je prišel, je popolnoma drug tip, ampak ker je zavajajoče podoben, sem to tukaj postavil. Torej, vprašal je vejca, ali gre, ali bo doma. In pred tem, ali bo doma, vejce ne sme biti, ker gre tukaj za ločno izbiranje med enim ali drugim vprašanjem, mora biti pa seveda vejica pred prvim ali, ker gre za vprašanje. Bližnje srečanje čudne vrste. Včasih se zgodi, torej, če je bil drugi del ali bo ostal doma, ravno tako ni vejice. Torej, ali gre, ali bo ostal doma, ni vejice. Čeprav je popolni stavek zaradi tega, ker pred ali podobno kot predin, običajno ni vejice, če je v svoji osnovni vlogi, torej v kot loč, veznik v ločnem priredju, je pa pred ali vedno vejica, če gre za vprašalnico. To bom nekje naprej še omenjal tudi. Torej, bližnja srečanja čudne vrste. Včasih se nam zgodi, da pri naštevanju kombiniramo prislov in prislovni odvisnik. To je sicer zelo nenavadna kombinacija. Ne me vprašati, kako bi narisal stavčno strukturo za kakšno od telih primerov spodaj, ker se mi odkrito povedano ne sanja, pa ne vem, če bi to kdo vedel, pravzaprav mogoče se bo kdo od poslušalcev oglasil. Torej, v takih primerih pišemo vejico glede na bližino. Ni kakšnega posebnega pravila, vsaj meni ga ni uspelo najti, ampak kolikor sem se pogovarjal z ljudmi, smo nekako prišli do zaključka, da je to še najboljši način. Torej, jutri ali ko bom take volje, vejica bom prišel. Napišemo vejico zaradi tega, ker je glavnemu stavku bom prišel bližji odvisnik, ko bom take volje. Če pa obrnemo prvi del, ko bom take volje ali jutri bom prišel. V tem primeru pa ne pišemo vejico, ker je bližje glavnemu stavku jutri. Ne? Ampak kot vidite, nekako nam je čudno, ker imamo tukaj odvisnik, kjer ni vejice. Podobno je, če obrnemo. Prišel bom jutri ali ko bom take volje. Tukaj vejice ni, ker je bližje glavnemu stavku jutri. V drugem primeru prišel bom, ko bom take volje ali jutri, pa vejico spet pišemo za ko. Ne pišemo jo pa zadej v takih primerih, ampak kot sem rekel, to so zelo eksotični primeri. Upam, da bo naslednja verzija pravopisa imela med pravili tudi kakšen takle primer, pa bomo tokrat videli, kako se bojo pravzaprav pravopisci odločili, da je treba delati z takih primeri, ampak če se za zdaj držite tegale principa, bo mislim, da vam nihče ne bo mogel nič očitati. Poleg manjkajočih vejic so velik problem tudi odvečne vejice. Žal, jezik ni kot ekonomija, da se vam plusi in minusi na koncu izravnajo, tako da, če imate v besedilu, No, tukaj imamo predsednico pravopisne komisije in pravi, da bom, no, se bom potrudil, ko boste prišli do poglavja o vejicah,
da bom kaj pomagal zraven pri kakšnem pravilu. Torej, manjkajoče in odvečne vejice se ne izravnajo. Če imate 5 manjkajočih in 5 odvečnih vejic, pomeni, da imate 10 napak v besedilu, ne nič. In najbolj take pogoste odvečne vejice, ki se pojavljajo, bom rekel, zelo verjetno pod vplivom angleščine, v kateri je tovrstna vejica obvezna, je tako imenovana vejica dramatičarka za začetnim prislovnim določilom. Torej, zaradi močnega vetra je letalo pristalo z zamudo. Kljub velikemu zanimanju je predavanje odpadlo. V današnjem času se to ne dogaja več. V vseh takih primerih vejice ne sme biti, ne glede na to, da mogoče tukaj res malo vzdihnem, zajamemo sapo, ker je ta prvi del lahko zelo dolg, ampak teh vejic ni. Zaradi tega, ker v tem prvem delu ni nobenega glagola. Če pa je v prvem delu glagol, je pa seveda vejica nujna. Kljub temu, da je bilo veliko zanimanja, je predavanje odpadlo. Tukaj pa vejica je, ker je spredaj glagol. In seveda odvečne vejice so pogosto tudi pred končnim prislovnim določilom ali pa celo med osebkom pa glagolom, cel kup čudnih mest. Torej, vejice morate obravnavati kot začimbe, kot popr. Ne smete, slabo je, če manjka, ampak če pa pretiravate z njimi, pa včasih še slabše. Kdaj torej vejice pred vezniki ni? Tipični primeri veznikov, pri katerih ni vejice, so v vezalnem in ločnem priredju in ter oziroma ter ali, je pa seveda vejica vedno, kadar je ali kot prešalnica. In tak način, kako ugotoviti, ali je gre za ali kot prešalnico, je to, da ga zamenjate za oziroma še, čeprav če načeloma je pogovorno, bolje je pisati ali, ampak tako za test je pa vseeno uporaben. Torej, če lahko ali zamenjate še, potem vejica mora biti, če pa jo ne morete, potem pa vejice pred ali verjetno ni, če ni kakšnega drugega razloga. Torej, potem pri dvodelnih veznikih, ki sem jih že prej omenjal, če je spredaj drug veznik, tudi to smo, in pa kadar je del sestavljenega veznika. In primeri sestavljenih veznikov so medtenko, kljub temu, da ne da. Torej, kot je bilo že prej vprašanje za kljub temu, da te vmesne vejice ne pišemo, zaradi tega, ker ta kljub temu, da razumemo kot, da je to en veznik, ki nekako sinonim za veznik čeprav. In pa tudi recimo, no, ta ne da, ali pa tudi brez da, ampak brez da spet raje namesto brez da že v osnovi napišete ne da. Kdaj pa vejica pred in je? V korpusu lektor. Korpus lektor je pa zbirka besedil, ki so jih napisali, bom rekel, profesionalni pisci, prevajalci in podobno, in pa lektorski popravki. In v tem korpusu se lepo vidi, da največ vejic manjka pred besedo in. Je pa tudi največ odvečnih vejic pred besedo in, tako da in je tista beseda, na katero morate biti najbolj pozorni, ko postavljate vejice. Torej, najbolj tipičen razlog je to, da je razlog za to vejico na levi. Miha star 3 leta in Metka sta tukaj. Osnovni stavek je Miha in Metka sta tukaj, star 3 leta je pa ta vrinjen prilastek in kadar imamo nekaj na ta način vrinjeno, zahteva vedno vejice na obeh straneh. Bolj siten razlog je pa in tudi bolj pomemben, zato ker spremeni pomen, je pa, kadar se spremeni nivo naštevanja stavkov. Če rečemo, poveljnik ukaže vojaku, naj pospravi in odide. Pomeni, torej imamo vejico pred in. Poveljnik je vojaku ukazal, naj vojak pospravi in poveljnik je potem odšel.
Če pa vejice ni, poveljnik ukaže vojaku, naj pospravi in odide, je pa poveljnik ukazal vojaku, naj vojak pospravi in da naj vojak odide. Torej, če vas nekdo vpraša o tem stavku oziroma povedi, a ta vejica mora biti ali ne, je pravilno oboje, odvisno je pa od tega, kar želite povedati. Zelo veliko vejic je takih, da so odvisne od konteksta, torej od pomena, in ne morete na nekem izoliranem stavku trditi, a vejica je ali ni. Lahko je, lahko ni, odvisno je torej od tega, kaj želite povedati. In to je tisto, zakaj je pomembno, da pravilno postavljate vejice, ker pač s tem poveste pomen, in če imate prav postavljene vejice, vam potem ni treba dodatno razlagati tukaj, kdo je pravzaprav odšel, ker je že popolnoma jasno z tega, kako ste postavili vejico. Potem je vejica predin še kadar in ni v vezalnem priredju in je lahko tudi v pojasnjevalnem, protivnem ali posledičnem priredju, k temu bom se vrnil malo naprej. In pa je na tako čudno, bom rekel, pravilo je v pravopisu, da vejica je lahko predin pri slabo družljivih osebkih. In v pravopisu pravi primer, komaj je zatisnil oči, se je zbudil in dan je bil. Kaj to pravzaprav pomeni? Kadar nekaj naštevamo, kaj se z nekom dogaja, pol pa pred tem končnim in preidemo na neko popolnoma drugo zgodbo. Na tem mestu bi pravzaprav lahko napisali tudi piko ali pa in začeli nov stavek. Pred tak in lahko postavimo vejico, da bralca opozorimo, da tukaj je nekak prelom dogajanja. Kot zanimivost, tisti, ki poznate nemščino, veste, da v nemščini pred un, torej nemškim inom, imajo prav pravilo, da vsakič, ko se zamenja osebek, mora biti potem vejica pred. Ampak to velja v nemščini, v slovenščini to ni nujno, ampak če je pa kakšna taka res, jo pa lahko tudi postavimo. Aha, v redu, vidim, da nekateri imate malo težav s signalom, upam, da večinoma ne. Tole za vaje bo mogoče kdo drug odgovoril, žal ne poznam toliko. Vsake tok časa grem malo pogledat, predvsem zaradi tega, ker iščem vaje za program, ampak ne toliko. Torej, na vejice kaže S struktura, torej stavčna struktura povedi. Ne vem, koliko to kaj poznate kot zanimivost. Torej, barve pomenijo nivo odvisnika in vidite lahko tukaj zgoraj, da vedno, ko se zamenja barva, je vejica. Ne glede na to, ali je spredaj in zadaj in. Ampak seveda vejic ne boste postavljali na tak način, ker to, da ugotovite stavčno strukturo, imate še več dela kot s tem, da postavite vejico. Je pa to način kot zanimivost, kako računalniki lahko postavljajo vejico. Torej, računalnik izračuna najbolj verjetno stavčno strukturo in potem glede na to ugotovi, kje so morebitne manjkajoče vejice predin. No, mi se pa spet vrnimo k tem vejicam predin in sicer k priredjem, pri katerih pa vejica predin mora biti. In najbolj pomembno, najbolj pogosto je pojasnjevalne priredje, torej pred veznikoma in sicer in to. In predin sicer vedno stoji vejica. Razen točno v tem stavku, ki sem ga zadnjega povedal, ko in sicer ni veznik, ampak v resnici ime veznika. Torej, knjigo bom z veseljem prebral in sicer naslednji teden. In enako knjigo bom z veseljem prebral in to naslednji teden. To je mesto, kjer v resnici manjka največ vejic pred in
Zelo pogosto, no, bom rekel, ne vem, če točno največ bi moral pogledati tam levo analizo. In naprimer, smola je nerodna stvar, je, da tudi srednješolski vezniki čisto pozabljajo na te vejice pred in sicer. In tukaj je stvar popolnoma preprosta. Pred in sicer vedno vejica, vam sploh ni treba razmišljati. Pred in to pa morate biti malo bolj previdni, vejica je samo, kadar bi lahko namesto tega in to napisali, in sicer zaradi tega, ker to je lahko tudi kazalni zaimek in potem je pomen drugačen. Torej, ta primer pridem jutri in to popravim, tukaj pa vejice ni, ker ne moremo reči pridem jutri in sicer popravim. Bolj redko se uporablja in v protivnem priredju. Gledal me je in me ni videl. Torej, protivno priredje ločimo od vezalnega tako, da in lahko nadomestimo za oziroma vendar. Gledal me je, vendar me ni videl. In v današnjem času bomo večinoma tukaj vedno napisali vendar. Ampak to bolj za vmes, če boste pa kdaj videli vejico na takem mestu, da ne boste mislili, da pisec ni stvari poznal, ampak je uporabil malo bolj starinski pomen ina. En tak način, kako ugotoviti, da gre za protivno priredje, nevezalno, je tudi to, da je pri protivnem priredju prvi stavek tipično trdilni, drugi pa nikalni. To je še en tak kuharski recept. Še večja eksotika je pa posledično priredje. Zeblo jo je in je oblekla jopico. Tega pa ločimo od vezalnega tako, da lahko in nadomestimo za to. Ampak, torej, zeblo jo je, zato je oblekla jopico, ampak ta raba in je danes zelo redka. Boste jo pa opazili, da v kakšnem starejši knjigi jo boste pa še opazili. No, mogoče vmes, torej medtem ko ni vejice vmes, medtem in ko je pa vejica pred medtem ko. Ker namreč pravopis pravi, da ta medtem ko ima dve vlogi. Eno je časovno, drugo je pa nekako protivno in obakrat pišemo veznik med tem, ko na tak način, torej med tem presledek, ko, vejico pišemo pa spredaj. Tisto, če bi pa želeli posebej poudariti časovno komponento, bi pa lahko napisali med tem s presledkom vejica ko. Potem bi pa bila vejica, ker bi posebej poudarili čas. No, če se vrnem zdaj k temle posledičnem priredju. Torej, posledično priredje za in danes ni tako zanimivo, je pa uporabno, si ga je pa dobro zapomniti zaradi veznika pa. Pa se in tudi prejšnje protivno priredje, ker namreč za pa veljajo podobna pravila kot za in, ima sicer pa še dodatne vloge. In tudi pred njim je v takih primerih vejica. Zeblo jo je, pa je oblekla vejica. Torej, kadar lahko pa zamenjate za to, potem je tudi pred pa vejica. Zdaj smo pa prišli do najtežje vejice. Torej, vejice, pri kateri je bilo v korpusu lektor in tudi v korpusu šolar največ težav pri piscih. In sicer so to primeri, ko je odvisni krivnjen za in pri naštevanju stavkov. Prišel bo jutri, vejica, in če ne bo deževalo, vejica pokosil travo. In tukaj, čeprav bi kdo pričakoval, da je vejica za če, se v resnici vejica pred če, se v resnici vejica prestavi pred in. In tudi izgovorimo nekako tako, da naredimo premor pred in. Torej, prišel bo jutri in če ne bo deževalo, pokosil travo. To pravzaprav pomeni isto kot prišel bo jutri in
pokosil travo, če ne bo deževalo, ampak če napišete na ta drugi način, pravzaprav ne vemo, ni tako jasno, ali bo kaj se bo zgodilo v primeru, da bo deževalo, ali bo sen prišel ali ne. Medtem ko pri prvem primeru je popolnoma jasno, prišel bo v vsakem primeru, če pa bo, če ne bo deževalo, bo pa še pokosil travo. Ne? Zato je smiselno tudi kdaj tako kopičiti veznike na nek način, da naredimo, ampak zapomnite se, vejica se v takih primerih postavi pred in. Je pa tako, da na primer vejica se je včasih med leti 50 in 62 je bila celo pravopisna norma, da se je v teh primerih vejica pisala na in, ampak po 12 letih so obupali, pa so spremenili na stari sistem. Če pogledate, na primer, kakšna stara Trubarjeva ali pa Dalmatinova besedila, če najdete kakšen takle primer, boste videli, da sta na popolnoma enak način pisala vejico pred in, je pa trokrat drugače, trokrat so vejico pisali pred vsakim inom. Morate pa ta primer inče ločiti od naštevanja. Če imate primer, prišel bo jutri, če bo vreme in če ne bo deževalo, tukaj pa seveda vejice pred in ni, ker tukaj pa gre za naštevanje dveh časovnih odvisnikov, če bo vreme in če ne bo deževalo. Torej gre za tipično vezalno priredje, nič ni vrinjenega, odvisnika sta na istem nivoju in vejice ni. Če je pa torej vrinjen odvisnik, če se spremeni nivo odvisnikov, potem pa mora biti tistala vejica pred in. In če se boste tole vejico naučili postavljati, boste postavljali vejice bolje kot velik del piscev. Še ena taka sitnost so vejice pred vezniki kot, kakor in ko. Namreč sitnost zaradi tega, ker pri drugih veznikih ne vpliva to, da je zadaj, na primer, samo deležnik na L brez pomožnega glagola. Pri teh veznikih pa je vpliv, zaradi tega, ker pravopisno pravilo izrecno pravi, da je vejica le, kadar sledi osebna glagolska oblika. In najbolje vam to pokazal kar s primeri. Več je jedel kot pil. Tukaj ni vejice, zato ker za kot ni osebna glagolska oblika, ampak samo deležnik na L, ki pa ni osebna glagolska oblika. Če bi pa pisalo več je jedel, kot je pil, pa vejica mora biti, ker je ta je osebna glagolska oblika. Podobno tudi, če imamo sedanjik. Več je kot pije, vejica mora biti. Enako pri pogojnem naklonu, tudi bi je osebna glagolska oblika. Več bi jedel, kot bi pil. Če bi pa pisalo več bi jedel kot pil, potem pa vejice ni. In pa seveda, če glagola sploh ni, potem vejice ni. Več je jedel kot Miha. V resnici je dovolj preprosto, samo pravilo je treba poznati. Je pa lahko taka vejica pred kot, če gre za dostavek, torej če bi lahko spredaj dodali še in sicer. Tekel je hitro, kot natreniran tekač. Torej, tukaj ne povemo o hitrosti, da bi primerjali z nekim natreniranim tekačem, ampak nekako na splošno to navržemo zraven, kot bi bil en natreniran tekač, ne pa neposredna primerjava hitrosti. In v takih primerih pa vejica je. In tudi, ko berete, boste to prebrali drugače. Ne? Tekel je hitro kot natreniran tekač, ne tekel je hitro kot natreniran tekač. In pa kot pri vseh vejicah, če ni drugega razloga na levi. Več je jedel v torek, ko je šel ven kot v sredo. Torej, tukaj je vejica pred kot v sredo, ne zaradi tega, ker bi morala biti pred kot, ampak zaradi tega, ko je šel ven, ki se nam je nekako vrinil vmes. No, pri kot morate pa paziti na eno stvar in sicer na stopnjevalno priredje.
Bolj ko je bil vesel, hitreje je govoril, oziroma bolj kot je bil vesel, hitreje je govoril. Tukaj je pa vejica samo vmes med stavkoma. Ni jo za tem, ko oziroma kot, ne glede na to, da je zadaj osebna glagolska oblika, ampak pri trovrstnem priredju vejice pišete samo vmes. Je pa zanimivo tale ko, ker namreč to je edina uporaba tega ko v pomenu kot, kjer se to še uporablja tudi v sodobni slovenščini, v tem primeru ne zveni starinsko, pravzaprav še bolje kot kot, torej prvi primer. In pa pri kot še pazite na dvodelni veznik tako kot, ki je brez vejice. Torej, če rečem, Miha tako poje kot pleše, in pri tem mislim, da Miha in poje in pleše, potem vejice ni. Zato, ker ta kot pleše ni način, na kakršen ga Miha poje, v tistem primeru bi vejica morala biti, ampak je to dvodelni veznik, ki povemo, da dela in eno in drugo. Potem imamo še polstavke. Polstavki so, kadar nimamo osebne glagolske oblike ali pa deležnika na L, ampak imamo neosebne glagolske oblike, kaj se to sploh je. Ena stvar so glagoli. To je, če povem čisto po domače, kadar iz glagola na nek način naredimo samostalnik. Nedoločniki so pa pač ne osnovne oblike glagolov. In pri teh vejice ni. Torej, pisanje nalog v nedeljo zvečer mi je vedno odveč. Tukaj te vejice predin ne sme biti, ker enostavno obravnavamo to pisanje nalog v nedeljo zvečer kot osebek, ki mora biti močno povezan potem na nadaljevanje in te vejice ni. Obiskati vrhove po zimi je bila njegova velika želja. Tudi če gre za nedoločnik, te vejice ni. Pač tako je. No, pri deležih, deležja so pa prislovi izpeljani iz glagolov, je pa pravilo, da je vejica, če niso gola. In to, da niso gola, ne pomeni, da niso oblečena, ampak da imajo nekaj pripeto nase. Torej, če rečemo, pojoč svojo najljubšo pesem, vejica so se poslovili. Tukaj vejica mora biti zaradi tega, ker je ta svojo najljubšo pesem pašek pojoč in na ta način nekako razmejimo, da vemo potem, kaj spada k čemu. To se pravi, kateri del se nanaša na deležje, kateri pa potem na nadaljevanje. Pri glagolnikih je pa pač dogovor, da tega ne delamo, ker glagoli so osebki in oseba, ki je sistemsko bolj povezan z glagolom, potem deležja, prislovna določila so pa nekako bolj oddaleč pripeta in zaradi tega jih potem pač ločujemo z vejico, tak medklic. Torej, če pa deležje golo, torej nima nič pripeto nase, pa vejice ni, pojoč so se poslovili. Tudi bom rekel, da če je na deležje pripet samo povratni zaimek se, tudi ne pišemo teh vejic, ker tam pač ni potreba. Še ena stvar glede, čeprav bi ga tako zgodovinsko izvorno mogoče lahko obravnavali tudi kot deležje, ampak ga v resnici obravnavamo kot predlog in vejice tako ne pišemo. Prišel bo ne glede na vreme. Je pa možno v takih primerih vejico tudi kdaj napisati, če hočemo to recimo poudariti, torej če bi v govoru rekli, prišel bo, ne glede na vreme. V takem primeru pa vejica je, torej kot sem rekel, vejice se spreminjajo glede na pomen, glede na kontekst, ni nujno, da je vsaka prepoved vedno absolutna. Tudi če rečemo recimo, ali je vejica v stavku, Miha pride jutri, boste seveda rekli, ni vejice. Ne? Ampak če bom pa vprašal, kaj pa če je bilo to za vprašanjem, kdo pride,
Potem pa je vejica, ker je bil odgovor: Miha, pride jutri. Torej, če, pri vejicah vedno glejte na pomen, na vlogo, kakšnega ima ta stavek. Še zadnja vrsta ne osebnih glagolskih oblik so pa deležniki, to so pa pridevniki izpeljani iz glagolov in pravilo je pravzaprav podobno kot pri drugih pridevnikih. Če so desno od jedra, so med vejicama na obeh straneh. Slika, vejica obešena na tisto steno, vejica je zanimiva. Če so pa levo od jedra, pa vejic ni. Na tisto sliko obešena slika je zanimiva. Torej, enako kot pri pridevnikih, če so desno od samostalnika, na katerega se nanašajo, potem vejici sta in morata biti tudi obe, če so pa levo, pa ne. Seveda pa morate to ločiti enako kot pri pridevnikih od primerov, ko gre za, torej za povedkovo deležje ali pa povedkov prilastek, ne, v tistih primerih pa vejic ni. Torej, če bi rekli, slika je bila obešena na tisto steno, recimo, potem pa seveda vejic ni, ker je to drug primer, ni to direktno pripeto, ampak prek glagola biti. Zdaj, kot sem že rekel, včasih besede malce spreminjajo, lahko tudi besedno vrsto. Naj to razložim. Po trenutno aktualnem pravilu moramo pri prosim pisati vejico na obeh straneh. Dokončaj to, vejica prosim, vejica do nedelje. Ampak že zdaj se kaže tudi, mislim, da je v jezikovni svetovalnici že en tak primer, da se bo najbrž v prihodnosti to spremenilo in bomo obravnavali, prosim, kot členek in v takih primerih ne bomo pisali več vejic. To se je že zgodilo pri besedah recimo in denimo, ki sta izvorno tudi glagola, ampak danes pišemo vejico samo enako, kot bi jo pisali pri na primer. Torej, če rečemo, prišel bo recimo v nedeljo, bomo to napisali brez vejic, razen če bi želeli kaj posebej poudariti. Pred kakšnimi 100 leti bi vas pa verjetno še popravljali, da v takih primerih mora biti vejica pred recimo, ker je to glagol. Ne? Kot sem rekel, besedne vrste pri nekaterih besedah niso nekaj, kar bi bilo samo po sebi dano. Besedne vrste so bolj olajšava nam, da nam ni treba pri pravilih našteti vseh besed, ne? In časih s časoma kakšna beseda malce preide z eno do drugo. Ne vem, če bo že uvedel novi pravopis, mogoče bo, mogoče ne. Poglavja o vejicah se še nismo lotili, tako da bo pa prišlo, mislim, da kmalu na vrsto, tako da bomo videli. Je pa tako, dokler pač novi pravopis ne izide, velja še vedno stari pravopis, to bo pa še nekaj časa trajalo. Čeprav, če znate vi stvari dobro utemeljiti in tudi lahko potem tudi te vejice mogoče priprosim že zdaj izpuščate. Pravzaprav se to že dogaja, ne tako, ampak no, tukaj vidite odgovor Helene. Torej, proti koncu leta se bomo lotili teh vejic. No, pa stavki, kaj bi pa to bilo? To je pa pravzaprav, kadar nimamo nobenega glagola zraven. Ena stvar so medmeti in pravilo pravi, da pri medmetih vejica lahko je ali ne, odvisno je pa od naglasa oziroma kako stvari poudarimo. Če rečemo: O, Miha, tukaj si, vejice ni. Če pa rečemo: O, Miha, tukaj si, potem pa vejica je. Točno. In s tem, kako postavimo vejico, točno napišemo, da nas bo tisti prav razumel, tisto, kar ne moremo povedati z glasom pri pisanju, povemo torej z vejico. Potem vejica mora biti pri členkih v odgovoru. To so na primer da, ne, seveda, hvala, tudi da, pridem jutri, ne, pridem jutri.
In to morate ločiti od tega, ne pridem jutri, kot sem rekel. Odvisno od tega, kakšen je kontekst. Če je to odgovor na vprašanje, ali prideš danes, potem vejica mora biti ne, pridem jutri, ker to v bistvu pomeni ne pridem danes, pridem jutri. Če pa samo rečemo ne pridem jutri, pa vejice ni. Potem vejico pišemo tudi za pozdravi. Dober dan, Miha. Zdravo, Miha. Tukaj pišemo vejice. Za razliko, na primer, od angleščine. Po drugi strani, tipično ne pišemo vejice za končnim pozdravom. Lep pozdrav, Peter. V takih primerih vejice ne pišemo, lahko tudi jo, nekateri tudi je, jo trenutni pravopis mislim, da dopušča oboje, ampak jaz osebno je ne pišem. In kaj, če kljub vsemu, kar sem vam do zdaj povedal, pa kar že odprej veste, še vedno ne veste, ali vejica je ali ni. Rekel bom, da je v velikem številu primerov taka poved potem čisto preveč zavozlana. In da veliko število, ja, lahko je vejica živa, ampak ni pa nujna in, na primer, jaz je ne pišem. Torej, veliko število vejic v eni povedi, če ne gre ravno za neko naštevanje, ker se temu ne moremo izogniti, pove, da bi stvari lahko zapisali drugače, bolj jasno, v več stavkih. In pa še to, da besedni red lahko zelo vpliva na vejice. Torej, če stavek povemo v čudnem besednem redu, bo to vplivalo na to, koliko vejic, bomo morali postaviti. Torej, en tak primer, kako lahko zavozlamo poved je tole. Tisti, ki tistega, ki je desko, ki pot, ki proti zgornjim bitnjam vodi, kaže, vzel prijavi, bo dobil lepo nagrado. Tukaj vidite, da je potrebnih 8 vejic, stvar je pa precej nerazumljiva, bom rekel, če se zelo blago izrazim. Če pa to stvar napišemo malo bolje, torej lepo nagrado dobi tisti, ki prijavi tistega, ki je vzel desko, ki kaže pot, ki vodi proti zgornjim bitnjam, pa kar naenkrat potrebujete samo še 4 vejice, pa še bistveno bolj razumljivo. Torej vsakič, ko nek neobičajen besedni red delate po nepotrebnem zapletate stvari, pa še dodatne vejice. Seveda, če pa želite nekaj posebno, aha, tole za vrinjene stavke, to je zanimivo. Jaz sem se danes sicer bolj osredotočil za vejce, zato sem mu take primere, pravzaprav je meni všeč ne z vezaji, ampak s pomišljaji, torej daljše črtice, pa še presledki spredaj in zadaj. Ampak v resnici je smiselno uporabljati pomišljaje, kdaj zaradi vejc, ravno zaradi tega, ker je stvar bolj razumljiva, torej bolj jasno označiti tisto, kar je nekje vmes. Tukaj pri teh pomišljajih je potem se še malo lomijo kopja okoli tega, ali se lahko zgodi, da mora biti za pomišljajem vejica ali ne. Mislim, da je pravzaprav nekako možno oboje, bom videla, kaj bo nastalo torej v novem pravopisu. Torej, za konec bom rekel, to je vse in pika. In to je še zadnji primer, ko stoji vejica pred in. Kadar ta in pika nekako rečemo kot tako je in nič drugače, v takem primeru mora biti predin vejica, da tako to tudi bolj jasno ločimo od primera, to sta vejica in pika, kjer pa vejice seveda ni.
No, tukaj bom pa zdaj, če se vam ni uspelo zapomniti vsega, kar sem vam danes govoril, pa vam lahko pomaga tudi program Besana. Bom preklopil malo naprej, da se bo bolje videlo. Torej, Besana je slovnični pregledovalnik za slovenščino in je pravzaprav stvar, s katero največ svojega časa porabim v službi. Ko to razvijam, in je pravzaprav Besana tudi glavni krivec, zakaj sem se bil prisiljen naučiti toliko o vejicah, ker namreč, če želiš program naučiti, kako uporabljati vejice, se moraš najprej naučiti sam in pravzaprav naučiti tako, da znaš dobro razložiti, zakaj neka vejica je oziroma ni, da lahko potem to nekako dopoveš programu. Tako da lahko na besana.me bi se si jo lahko ogledate, popravlja še mrskaj drugega, ne samo vejice, so samo majhen del, lahko jo tudi brezplačno preizkusite. Mislim, da so kolegi neki omenjali celo neko posebno reklamno akcijo, tako da malo si poglejte na Amebisovi spletni strani oziroma na spletni strani besane.amebis.si. Tako. To bi bilo nekako vse. Malce smo že čez 1 uro, zdaj upam, da sem vam uspel vse sproti odgovoriti. Bilo je kar nekaj komentarjev, tako da nisem mogel čisto vsemu slediti. Bo mogoče potem zvečer še mal pobrskal, če je kakšna stvar, na katero nisem odgovoril, pa bom mogoče še kaj odgovoril kasneje. Tako da mogoče, če imate na hitro še kakšno vprašanje, drugače bom pa počasi zaključil. No, vidim, da kakšnih posebnih vprašanj več ni, kot sem rekel, lahko napišete še kakšnega zdajle. Na koncu pa bom potem kasneje še odgovoril. Lep pozdrav, hvala za pozornost in lep dan še naprej.